Tu su cestu delali, tako su cijeli dali za otok. Evo, tako. Leta 12, ko so bile prve poplave, zaradi te galerije, je bilo tu 1 meter vode, ampak to je bilo v tisti Dravski elektrarni, ko so preveč vode spustili. Zdaj je pa zaradi meteornih vod, ker kanalizacija ni tako narejena, kot bi mogla biti. In to se zdaj večkrat dogaja. Poslušajte, mislim, večkrat dogaja. Recimo tako bom rekel, današnji naliv je bil astronomni. To je tega, ne moreš preživeti. Kanalizacija, ki je to narejena, ne požere tega, ni izvedljivo. In ko to pride, evo, tu plave, zdaj pa ta objekt je, ker so cesto dvignali. Prej je bila recimo stara cesta, ko je bilo pot Maribor-Malečnik, je bila nižja. Zdaj so pa vse skupaj dvignali. Galerijo so še pa dvignali še bolj, tako da nima več kam odteka. To je dobesedni bazen. Kaj je zdaj vam tu poplavilo vse? Tako bom rekel. To je nadstrešek, skladišče je popolnoma v vodi bilo pol metra in to recimo imam stroje spodaj, potem je pa pisarna. Ta objekt, pa tu vse v vodi pol metra. Škoda, kaj rekli se, med drugim računalnik, pa še kaj verjetno. Računalnik, pozabili gor vzeti, računalnik, papiri, nekaj dokumentov sem lahko rešil, drugače pa cement, lepilo, to je šlo vse, pravi. Tako da, biznis je biznis, pa makar je zguba, pravijo. Ja, bo vedel, kak je to. Tako da optimistični do konca. Ja, kaj te še imam narediti, za druga ne moreš. Ne, glavnem... Ja. Vsakokratno po takem nalivu bomo imeli vedno to notere. Ko se vem, če nam bo še zavarovalnica sploh kdaj kraj krila. To je vprašanje, ne? Poslušajte, od zavarovalnice leta 2012 je sosedu rekel, da je to poplavno območje. Jaz ne vem, ki ta agent živi, da ne ve, kaj je umetno narejeno ali pa kaj je res poplavno območje. To ni poplavno območje. To je poplava zaradi malomarnosti, zaradi slabe kanalizacije. Se tudi vidi, kaj je v bistvu tu priteklo. Ja, to je čista voda, deževnica zatekla. Ker ni uspelo odtekati tako, kot bi trebalo, zaradi tega, ker so kanali 125, 200, koliko je not, ne vem, ampak premali za to, kar se dogaja. In to bo vedno več. To ne bo zdaj, to ni zdaj pa čez 10 let. To bo ob vsakem nalivu in ti nalivi se ponovljajo. To ne bo tako, da bi rekel, okej, 10 let bo mir, potem pa zopet po 10 letih se bo to dogodilo. Ne, to bo v vsakem nalivu po to. Tako da vas je strah vsakega naslednjega večjega deževja. Zdaj ne vem, verjetno bo to mogel tako narediti hermetično zapreti, da ne imam vode noter v objekti. Ne vem, kaj bomo lahko naredili. Zdaj pa, ker smo v jami, zelo počasi odteka. Zdaj pa se še potem ta recimo, to lubje, ki imamo za okras, evo, to plavlja tako, da si v šumi. Prava pesem, veselica.